Haide, mami, clutch od auta. Da, nimam ja. Če sem ti rekel, da ga vzem? Ne. Katja, si vzela vse 4 torbe za 2 ur bazena? Samo eno imam. Kaj se skrivaš? Koliko sem šele jaz čuden na kameri? Ej to, kjera frizura? Brada? Poglejte tole šepico. Mahaj! V današnjem vlogu se odpravljamo v Istralandijo. Prej smo se dogovorili... Ne, na Instagram smo dali anketo, kam predlagate vi, da se odpravimo. In bili ste na izbiro Istralandija ali pa... In Aquacolors. V Poroču. Ampak potem... Ste izbrali Istralandijo. Ja, in je to 5 kun na osebo dražje kot Aquacolors, tako da hvala. Ampak bo zato bolj mega bombastično, ne? Kašno? Mega bombastično. Stari, voda je taka mokra, tukaj ali pa tam. Ne, nimajo pa vsi takih toboganov, tako divščin, a veš. Moramo pa, najprej moramo prijeti zdaj do avta, ker živimo v enem delu Novigrada, avto je čisto na drugem delu Novigrada. Zakaj? In to je slabost Novigrada. Ja, zakaj? Slabost. Zato, ker gremo na brezplačen parking, samo en je šel vsem v Novigradu, ker prišparimo 20 kun na dan. Zato pa lahko gremo v Istralandijo. Zato pa lahko Katja pol zapravila neumnosti po štantih, ne? Vsako leto kupimo po 5 novih blazin. To je naš hobi. To je tvoj hobi. En kilometr se moramo zdaj peš prešetati čez cel Novigrad. Da je dinga za svojim parkinga. Zdaj bomo naredili eno foro. Kao da nijem ključa. Hajde, mami, ključ od avta. Da, nimam jaz. Če sem ti rekel, da ga vzem? Ne. Vedi, pogled če noter. Res ga nijem. Ne, da primi, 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 nijem, res nijem. Ja, kak ne prijem, če voziček ne stoji? Stoji opet noter, ne, da res kje je ključ? Ja, ne vem. Da ne me zezat. Daš ključ? Čega nimam. Tukaj je sem denaren, se kaj te. A veš kaj, ne morem za vse jaz skrbiti, da ključ, edini ključ lahko pa tudi ti kdaj priskrbiš, oskrbiš. Gremo tja za 1,5 ure, imamo pa več robe s sabo, kaj da se ne. Kje pa Sofija? Ura je 5 popovdne, drugač Istralandija odprta, pa sam do 7. Zdaj vam je to lahko za en feeling, koliko časa se Katja rihta za iti. O ne, Sofija je spala in ti si rekel, 2 urci, bo čist zadosti, da gremo za 2 urci. Ne, ne bomo tega zdaj poslušali. Dejmo. Alvaro Soler, La Cintura. A jaz bi lahko delala na radio, a ne? Hvala. Hvala, čao. Mimo grede, kdo drug, ko Matijas pozabi pampers v avto, za na bazen valjda rabimo. In pa imajo en cel postopek. Najprej mora staro karto nesti na informacije, potem dobiš tole za pestenco in potem, ko prideš nazaj in dobiš valjda novo karto in potem, ko prideš nazaj, moraš tole za pestenco, ki si jo dobil minuto pred tem strgati in greš z novo karto noter. Vrnimo
vrtimo v glavi, imamo denarnici, pa vsak teden nove rokavčke kupuje. A ne pobrnila? Ne, teba ne laž te bova. Ajde, gremo. Skratka, dobrodošli v Istralandi. Ej, a si kaj am? Ha? Kaj pa imaš to? Kaj je? Kaj je to? Kaj je? Ova žepka. To še mami je. Ha? Sofija ima ful rada kipove žepke, a ne Sofija? Ja, ja. Ova že imam. Enga je že pojedla. Ja, enga je malo prej pojedla. Engo bova zdaj, a ne? Pa še mami bo enga ukradla. Mami, odpri nama. No, dej. Ja, no, dej, pojej zdaj. Hipovega sadnega žepka je zmanjkalo. Najbolj so pa ti žepki zaradi tega, ker so ful dobri. Brez dodanega sladkorja, pa povsod jih lahko sabo zameš. Vržiš v torbico noter, pa je. Ja, poleg vseh ostalih stvari, ki jih imaš tu v torbici, je včasih še težko najti. Alright, to je to za današnji vlog. Bili smo v Istralandiji, bilo je super. Top, spoznali smo Miniona, a ne Sofija? Ja, zdaj pa ne pozabite subscribe-ati, tam tudi unega zvončka pritisniti. Da bote obveščeni, kdaj objavimo kak nov posnetek. Všečkat, komentirati in pa... hello! Čau! In pa, kaj še? To je to! Hvala Pampersu. In pa Hipo za odlične žepke, ki nam vedno pridejo prav. Se vidimo v naslednjem vlogu. Čau! Aj, čau.